sicer ekipa Bronxa je znana tudi po nastopih na poletnih turnirjih. Tu le še ena podaja, globinska žoga in gol, 1-0. Hrvatin in Radiškovic sta sodelovala za trenutek. Zaenkrat premalo za vsa izenačenje. Tu le lepa akcija, priložnost za udarec in gol! 1-1. Vrzel je nastala v obrambi Bronxa in Marko Račič je zadev polno. Medtem 2-1 v akumuliranih prekrških, tako da še daleč od kazenskih udarcev. A tu je zamisel udarec in gol! Zajc je zadev polno, napaka v domači obrambi. Zajc je iz prve sprožil dovolj natančno, neobranljivo za vratarja Govekarja. No, tule so igralci pravzaprav sami popravili napako sodnika, žoga pripada vratarju Mordeju. Vendar le fer in športna igra. Ja, takole je Radiškovič izgubil dvoboj, sedaj manjka Radiškovič v obrambi. To je akcija za kaj več in tule tudi streli gol! Izenačenje! Odličen zaključek akcije!